V novomeški občini je to poletje odprtih kar nekaj gradbišč. Dela na odseku državne ceste skozi krajevno skupnost Šmihel med križiščema s Mlečnikovo ulico in ulico ob težki vodi so končana, zato je tam že sproščen promet. Dela se tako zdaj nadaljujejo na odseku med križiščema z ulico ob težki vodi in Šukletovo ulico. Na tem delu odslej velja popolna zapora, ki je za zdaj predvidena do septembra. Obvoz je urejen. Gre za nadaljevanje prve faze obnove na najbolj težavnem odseku med cerkvijo in trgovino Vita, ki obsega dograditev pločnika in cestne razsvetljave, ureditev odvodnjavanja padavinske vode ter prenovo vse druge gospodarske javne infrastrukture. Če bo vse po sreči, bojo dela zaključena pred pogodbenim rokom in se bojo zaključila do konca septembra. Končno se je zgodilo, so si na začetku težko pričakovane obnove vdahnili krajani. Zelo nujna. Čudo, da ni več nesreče zgodilo z ozirom na tele, viste kako oska tele, nepregledno. Polt Karolih, ki ima hišo na najbolj oskem delu, je morala dnevno spremljati prometne zagate. Pa nas je recimo problem ta voda v dnevo, pa če ne bi cesta tako visela na našo stran. In sem čez balkon džuf naredi, spada ima pa snaha, kuhno pa da ne govorimo. Druga faza se bo nadaljevala z gradnjo pločnika in javne razsvetljave do odcepa za Košenice. Na to sledi gradnja manjkajočega pločnika mimo osnovne šole proti pokopališču. Želimo si, da se kontinuirano urejanje Šmihelske ceste nadaljuje. Vemo, da gre za res odcep, kjer je varnost bila zelo nizka in želimo si, da bojo te pločniki in te površine bolje urejeni. Vrednost prve faze naložbe, katere nosilka je Državna direkcija za infrastrukturo, je dobrih 673 tisoč evrov. Občina bo prispevala tretjino. Poleg obnovljene Šmihelske ceste je pridobitev v krajevni skupnosti tudi novo železniško postajališče pri šolskem centru, ki se ga bodo dijaki že lahko posluževali z novim šolskim letom. Če Šmihelska cesta že dobiva novo podobo, pa se na Valpotičevi ulici v Bršljinu tega šele nadejajo. Na zadnji seji novomeškega mestnega sveta je namreč ena od svetnic izpostavila težavo, ki že več let moti mnoge prebivalce te ulice v krajevni skupnosti Bršljin. Oska in dotrajana cesta, ki vodi skozi blokovsko naselje, je namreč prometno precej obremenjena, saj proti tiskarni Novo mesto dnevno vozijo tovornjaki. Nekateri se s prometom kljub temu ne obremenjujejo. Je promet kaj, kot promet, ne. Samo kar je tovornjako za tiskarno, ne. Jih je veliko? Ja, ne vem, mene dva vidim, dva nazaj, dva kje. Pa je to moteče za vas, krajane? Za meni. Za marsikoga drugega pa je promet moteč. Pa ni ne vem kako gost, ne. Sam velikrat grejo ti tovornjaki, ne. Za njih iskat, tle mimo otroci so, mingrede skočijo, igrišče je blizu, mi smo blizu, ne, tle stranke tudi. Pa moti nas to, to je ropot. Pa cesta se uničuje. V letošnjem letu, kolikor mi je znano, je tiskarna tudi naredila uvoz strani livade. In posledica tega je vse z naše strani, predvidevamo, da se bo ta promet po tej Valpotičevi ulici umiril in bo potekal strani livade. Takšna, čeprav zgolj ustna zagotovila, tako Šepetavčeva, ima od direktorja tiskarne. Hkrati je omenja namigovanje krajanov, da tam vozijo tudi drugi tovornjaki, ki prečkajo dvorišče tiskarne, da pridejo na drugo stran livade. Valpotičevo ulico so sicer že letos nameravali obnoviti, pojasnjuje Šepetavčeva. Vendar dokler ne bojo strani komunale oziroma infrastruktura, ki pelje pod to cesto urejena in v planu, ki pa je v naslednjem letu, toliko časa te ceste pač ni mogoče sanirati. Predvsem bodo morali urediti odvodnjavanje, pa tudi vodovodne in kanalizacijske vode. V letošnjem letu se je sicer z čisto konca ulice so se ti popravki že začeli izvajati, vendar v obsegu mislim, da 200 metrov, tako da tam nekje do vhoda v tiskarno. Prihodnje leto pa pričakujejo celovito obnovo. Sicer Valpotičeva ulica ni edini projekt, ki ga želijo v krajevni skupnosti izvesti v bližnji prihodnosti. Še večja naložba bo obnova zelo prometno obremenjene ceste Brigad, ki se navezuje na Adrijaničevo cesto. Krajani so se z načrti že seznanili, pravi Šepetavčeva.
Predvideno je, je širitev, da bo dvosmerni promet na priključek, nivojsko dvignjen pločnik, ki se bo navezoval tudi potem na pločnik na Andrijančevi cesti do Tabletke. Zdaj je ta pločnik samo kolesarska steza, od zdaj naprej bo mešan promet lahko na tem pločniku. Izdelan projekt in vsa dovoljenja pa že imajo za prepoved uvoza levo na cesto brigad za Andrijaničeve ceste, torej iz smeri tako imenovane Tabletke, tako za krajane kot druge voznike. Razlog je v umirjanju prometa v naselju. Table, da je to promet za naselje, so, ampak to je dejansko, če marsikdo to spregleda ali pa sploh ne vidi, ker so table dosti majhne, označito ni tako rekla močna, da bi nekomu pa tole stopilo v oči, da se pač noter ne sme zavijati. Mnogi pa table seveda ignorirajo, saj ubirajo bližnico do šole ali opravkov. Najhuje je zjutraj in popoldne v prometni konici. Tukaj tudi šolarji hodijo, mi bi želeli v prihodnosti, da bi na tem delu tudi bil prehod za pešce čez cesto na cesti brigad, ker je naselje v Bučna vas blizu in otroci pač morajo priti čez cesto čim bolj varno. Ne. Zaradi državne ceste, kar je Andrijaničeva, ni bilo dopuščeno, da bi tukaj izvedel prehod za pešce, smo potem iskali alternativne možnosti, tako smo sedaj uskladili tudi z državo nov prometni režim, gre za to, da bo prepovedano zavijanje levo in da bomo tudi v nekem smislu omejili promet na tem predelu z izgradno tako površin za pešce kot označitvijo kolesarske steze. V enem delu bo to torej enosmerna ulica, saj bo možen le izvoz iz naselja. To je za nas en od prioritetnih projektov. Nažalost je malo dlje trajalo to usklajevanje za državo, da smo dobili potrjeno vse spremembe prometnega režima. Sedaj, ko imamo to usklajeno in ko se bomo dokončno še uskladili za krajevno skupnostjo, potem ni več uver, da gremo izvedbo, torej najprej v razpis in potem v celovito prenovo tega dela. Ob cesti brigad tako že poteka odkup zemljišč, dodaja Macedoni. Občani, ki menijo, da je v dolenski prestolnici premalo povezav čez zeleno lepotico, bodo veseli novice, da bo v prihodnje mesto dobilo vsaj še eno baru čez Krko. Glede na to, da so zastali načrti v Irči vasi, občina v bližnji prihodnosti načrtuje ureditev brvi in kolesarske poti Loka Kandija. Gre za povezavo, ki bo v bližini izliva potoka Težka voda povezala območje Kandije in zalednega šmihevskega območja z ožjim delom mestnega jedra in športno-rekreacijskim parkom Loka. Čeprav je v mestni občini kar nekaj takšnih in drugačnih mostov, pa dodatna povezava čez Krko ne bi bila odveč, menijo nekateri meščani. Turistično bi bolj kraj bolj zanimiv, pa povezava hitrejše bi bila. Ne? Je kar promet problematičen, no? Tako da bi bilo dobro, če bi se še kaj zraven naredilo. Ja? Bo nekaj lepega, nekaj novega, nekaj, tudi hitreje boš prišel na tist konca. Ne, ne boš rabo okrog na okrog šibata. Ne? Občina je nedavno razpisala projektni enostopenski natečaj za izbiro najprimernejše rešitve in izdelovalca projektne dokumentacije za brv in kolesarsko pot Loka Kandija. Rok za oddajo elaboratov je 12. oktober. Seveda je ta brv dobila nekoliko prioriteto, zato ker imamo možnost sofinanciranja za izgradno te brvi. Do 85% sofinanciranje si namreč obetajo v sklopu programov mobilnosti iz evropskih kohezijskih sredstev, groba ocena predvidene naložbe pa je do 70 000 evrov. Premostitev Krke za pešce in kolesarje ob izlivu Težke vode je bila sicer z občinskim prostorskim načrtom predvidena že od leta 2009. Ta brv prihaja na območje športnega parka Loka na mestu, kjer sedaj stoji čolnarna. Zato tudi je sam natečaj predvideva, da se objekt čolnarne prestavi na tem območju, hkrati pa na drugi strani je neposredno ob izlivu Težke vode. V zadnjem času se občina načrtno usmerja v prostorsko urejanje kolesarskih stez in pešpoti, povezovanju obstoječih v celoto in navezovanju teh povezav na mestne zelene površine in okoliške obmestne kraje.
Že dolgo so znani načrti za bar v Irči vasi. Bar v Irči vasi, vemo, je že zaključen arhitekturni natečaj in seveda bi lahko šli že izvedbo, vkolikor bi imeli pridobljeno vsa zemljišča, nažalost pa imamo težave za enim od lastnikov na levem bregu. Tako zdaj teče razlastitveni postopek, ki pa seveda traja. Občina bo najverjetneje prej postavila bar v središču mesta kot v Irči vasi. V Dolenjski prestolnici delajo nove korake na področju tako imenovanih zelenih mest. Tako so konec oktobra lani odprli avtomatiziran sistem za samopostrežno izposojo koles z gonem, ki je pomemben kamenček v mozaiku razvoja trajnostne mobilnosti, saj pomeni manjšo obremenitev za okolje in spodbuja zdrav način življenja. Zdaj bodo projekt razširili z 9 novimi postajami za izposojo in 45 električnimi kolesi. Zaenkrat je občanom na voljo 25 običajnih koles, ki jih je možno prevzeti in oddati na 5 postajališčih. To so Novi trg, ulica Slavka Gruma, Zajdlova cesta, Šolski center in BTC City. Prvi cilj je, da uspodbudimo uporabo koles v Novem mestu kot sredstvo mobilnosti. Kot vemo, imamo v mestni občini Novo mesto velike težave s prometom. Promet je gost, marsikdo se pritožuje in seveda vsega, če gledamo v prihodnost, ne bomo mogli rešiti samo z vedno več cestami, vedno širšimi cestami in tako naprej, tudi zaradi konfiguracije našega pravzaprav srednjeveškega mesta. Zato je treba spodbujati drugačne oblike mobilnosti, kot sta hoja in kolesarjenje. Nekateri občani to že upoštevajo. Tlele v mesto grem zmeraj s kolesom, drugač tako, če grem dlje, grem z avtom. Ne. Tlele pa nimaš ki parkirati kolo, pa lepo parkiraš, pa greš naprej, ne. Kaj pa občani menijo o sistemu izposoje koles? Ja, poznam, z Ljubljane. Superska ideja. Tako da, mislim, so električna bodo. Tudi bodo, ja. To bo še boljš, ne. Tako da, super. Ja, mislim, da je dobro, ker bo v bistvu več ljudi začelo kolesariti. Manj bo avtov, manj gužve, no. Zdi se mi dobra ideja. Zakaj? Zato, ker lahko kadarkoli se spomneš, in greš s kolesom, milo kdo, tako da narabiš svojega kolesa. Napore novomeške občine na področju mobilnosti so že na začetku projekta prepoznala tudi druga družbeno odgovorna podjetja in organizacije, ki pri tem sodelujejo kot partnerji. Ja, Krka se zadnje leta res intenzivno vključuje v razvoj oziroma spodbujanje mobilnosti. Že z sprejetjem mobilnostnega načrta pred nekaj leti, kjer smo se seveda pridružili lokalni skupnosti, poskušamo zaposlene prepričati, da skrbimo tako za zdravo okolje kot tudi za lastno zdravje. Imamo zelo dobre rezultate, sploh v Ljubljani, kjer imamo več kot 3000 izposoj mesečno na eni lokaciji, na eni postaji, imamo 3 postaje v Ljubljani. In s tem vidimo nek trajnostno mobilnost za naprej. Za nas je ta projekt pomemben, da šolski center čim bolj povezujemo v mestu. Posebej pa je pri nas pereč problem same infrastrukture glede prihoda, odhoda vseh udeležencev izobraževanja. Za uporabo sistema GONEM občan potrebuje brezstično kartico, ki je za 10 evrov na voljo v Ticu na glavnem trgu in se z njo registrira. Potem gre na eno od postaj, kjer se s to kartico na terminalu identificira in sistemu omogoči izposojo kolesa. Ta je s kartico, ki velja leto dni, omejena na 14 ur tedensko. Kar je pravzaprav za normalnega uporabnika zelo dolga doba. Skratka, če računamo, da gre za 2 uri na dan, vse, kar bi bilo več, ne gre več za trajnostno mobilnost, ampak za enostavno dejstvo, da je nekdo to kolo parkiral doma, kar pa seveda ni namen sistema. Namen sistema je, da kolesa v sistemu krožijo, da so čim bolj frekventno uporabljena. Izkušnje s projektom so dobre, saj beležijo več kot 1000 izposoj in prek 120 rednih uporabnikov nadaljuje. Septembra sledi nadgradnja projekta. Računamo, da bo pomembnejši skok ta sistem doživel z novimi 9 postajami, ker vemo, da bomo tudi upeljali električna kolesa. Postaje bodo pa na glavnem trgu, računamo, da bo takrat ravno že v tej fazi, da bomo lahko tudi tam začeli postavljati to postajo. V Kandiji, na Ragovski, pri osnovni šoli Šmihel, bo tudi postaja, se pravi, v tistem koncu. V Bršljino pri osnovni šoli, torej nekako pri izobraževalnih ustanovah, smo tudi poskušali tole še postaviti.
Potem na Sajdlovi cesti, tam zraven zavarovalnice Sava oziroma pri osnovni in srednji šoli bo tudi še ena pravzaprav postaja. Pa še ena na Drski, kjer je največ povpraševanje po kolesih in v Podbrezniku. Za širitev sistema, ocenjeno na slabih 300 tisočakov, so pridobili 148 tisoč evrov iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Projekt Gonem je sicer le del načrtov občine na področju trajnostne mobilnosti. Zelo veliko se ukvarjamo tudi z e-mobilnostjo, torej z električnimi avtomobili. Mislim, da je prav, da je tudi občinska uprava zgled na tem področju. Mi smo v tem mandatu že zamenjali večino našega voznega parka z električnimi in hibridnimi vozili. Hkrati pa smo zelo intenzivnih pogovorov tako z našimi največjimi gospodarskimi družbi kot s ponudniki za izmenjavo oziroma najem električnih avtomobilov, tako imenovan car sharing. Vse to gre v smeri zmanjševanja prometa v Novem mestu. Delavnica Jazzinti je intenzivno enotedensko glasbeno izobraževanje, akademija odprta za vse, ki jih zanimata improvizacija in jazz. In to ne glede na glasbilo ali predznanje. Tokrat je v Novem mestu potekal že 19. Jazzinti za povrstjo. Temelji Jazzintija so sistematični, dopodanski, individualni mentorsko-vodeni programi v 12 kategorijah, ki jih dopolnjujejo popodanska teoretična predavanja, igra v kombih, koncerti in nori jam sessioni. Se mi zdi, da konstantne spremembe v mentorski ekipi in pa tudi spremenjeni koncepti festivala, ki ga skušamo vsako leto tudi dograjevati, da se v bistvu približujemo kar se da modernim smernicam. Mentorska ekipa je skoraj v celoti zamenjana, je pomlajena in v bistvu smo dobili mentorje, ki so na top 5 mestih v svojih kategorijah na svetu. Prvi večer se je predstavil odlični mladi džazist Žan Tetičković. Predstavili se bomo z mojim najnovejšim projektom Lovely Nocturne, projekt, ki ga je sponzorilo celo društvo ESCAP, potem ko sem prejel lansko leto nagrado za svoj prvi album. Igrali bomo mojo novo avtorsko glasbo, napisano za jazz trio, v bistvu klavirski trio. Izrazno pa gre za v bistvu glasbo, ki je posvečena res tradiciji igranja, tradicionalnemu igranju v klavirskem triju in poklonili se bomo največjim triom seveda v tej zvrsti glasbe in se izjemno veselimo. Tokrat je na študenti bdela odlična mentorska ekipa, ki je sestavljena iz samih glasbenih virtuozov. Odziv je fenomenalen, ker imamo rekordno število udeležencev, kar 100 jih je letos, kar je v bistvu vsaj tretjino več kot vsa ostala leta. In zasluga za to je, se mi zdi, da zelo dobra mentorska ekipa in pa tudi promocija. Eden vrhuncev letošnjega Jazzintija je bil zagotovo tudi zaključni koncert udeležencev delavnic na muzejskih vrtovih Dolenjskega muzeja v Novem mestu. V tednu dni se je v dolenjski prestolnici modilo več kot 100 odličnih in nadarjenih mladih glasbenikov iz vseh koncev sveta. There were a lot of people this year. That's a big thing, because last year I've been there too. I've been here and there were like a third less people than now, and you can really feel that it's the whole city is filled with all these great musicians. I was impressed by a lot of nice sounding people and the teachers, and every ensemble sounds unique to my ears. And great weather in Slovenia too. Letos sem bil sprejet na glasbeno univerzo v Gradcu in sem hotel še te 2-3 mesece, ki jih imam zdaj, napredvati, in Jazzinti se mi zdi, da je eno pravo mesto, kjer lahko zelo veliko napreduješ. Pride zvrstni tudi učitelji, v mojem primeru Linda O, ki igra tudi s Pat Matinijom. In sem je bil že lani pri njej in me je ful navdušila, tako da sem se tudi letos odločil, da pridem. Vsi smo zelo zadovoljni, ker je bila udeležba enkratna, vsi koncerti so bili enkratni, obiskanost koncertov je bila zelo dobra in pa tudi sam vpliv festivala se je razširil še tudi na tujino in pa v Sloveniji samo še okrepil. Med udeleženci je bilo največ zanimanje za pevsko delavnico, tudi vse ostale so bile odlično obiskane. V naslednjem jubilejnem letu festivala pa lahko pričakujemo še več. Naslednje leto je 20. letnica Jazzintija in pripravljamo eno tako zelo veliko produkcijo, tudi z obnovitvijo glavnega trga, z obnovitvijo avle kulturnega centra in mentorska ekipa bo še boljša in pa tudi celotni festivalski program. Sodobna umetnost pravzaprav ne pozna meja.
V Novem mestu se je konec julija in v začetku avgusta odvijal festival Fotopub, ki je v tednu dni zopet združil nekatere najbolj perspektivne mlade umetnike vseh zvrsti s poudarkom na sodobni fotografiji. Festival je v galeriji Simulaker odprla peterica mednarodnih umetnikov, ki so predstavili zanimivo umetniško delo, eno frizuro, ki je bila skupna petim posameznikom. It's really not really visible, so we all together make one haircut. So if you look for people who is had some haircut like me, probably they also have some kind of artistic I don't know, maybe they are part of the exhibition. We would like to present our piece and just to meet new people, to meet new people from Novo Mesto, maybe meet some friends, drink local wine. By the way, what's the best local wine here? Yeah, I will try. Yeah, Svičik. Peta edicija oziroma 18. edicija celotnega Fotopuba letos predstavlja malo bolj performativen in manjši festival, ki se vrača nazaj k tisti družinskosti, ki smo jo začeli leta 2014 pa potem 2015. Torej, kar želimo s tem festivalom prikazati, je spet seveda nove umetniške prakse v fotografski umetnosti. Predvsem pa začnemo festival prikazati kot neko zaključeno celoto, torej nekaj, kar ne gledamo po posameznih razstavah, ampak vse razstave skupaj, vse projekte skupaj v neki zaključeni celoti, ki predstavlja celoten festival, ki je na nek način neko umetniško delo. Meje so samo še v glavah posameznikov. Na Fotopubu smo začeli že leta 2014 raziskovati nekaj, kar mi imenujemo fotografska umetnost. To je umetnost, ki se v svojem konceptu, procesu ali pa ideji ukvarja s koncepti fotografskega. To je zelo širok pojem. Nekako želimo preseči te neke modernistične, postmodernistične meje med mediji, ker so v današnjem svetu tako umetniške in tako kulturne kot neki totalno družbeno kulturni politični situaciji že totalno pase. Neka mobilnost in decentralizacija celotnega življenja nekako zanika to razmejitev med mediji. In tako tudi mi na Fotopubu nekako zanikamo to razmejitev med mediji in se ukvarjamo z umetnostjo kot tako. Medtem, ko se meje sodobne fotografije vedno bolj brišajo, je Fotopub eden redkih festivalov v Evropi, ki postavlja ogledalo sodobni umetnosti. Sodobna fotografija danes je lahko marsikaj. Torej, fotografija se je začela ukvarjati z različnimi procesi, z različnimi mediji, z različnimi tehnologijami. In sigurno sodobna fotografija danes je nekaj, kar se zelo razvija in je zelo fluidno. Tako da težko rečem, kje sodobna fotografija danes je, sigurno je pa zelo drugje, kjer je, kot je bila v letu 90, recimo. Tudi letos so umetniki v Novem mestu iskali zapuščene in spregledane razstavne prostore. Kot zauzemamo nek družbeno-kulturen prostor, nekak na nek abstrakten način, torej zauzemamo ta prostor, ki nam mladim umetnikom manjka, tako isto zauzemamo tudi nek fizičen prostor v Novem mestu. Torej zauzemamo zapuščene stavbe, ki jih v Novem mestu ne poznamo, zauzemamo stavbe, ki nam dajo veliko priložnosti, veliko načinov izražanja, obenem so pa tako močne, da moramo vsa svoja umetniška dela nekako delati v interakciji, v dialogu s temi stavami. Letos se je Fotopuba udeležilo 25 umetnikov iz 12 držav, med drugim tudi iz Severne Amerike. Because it's a really cool festival, I think it's really chill and it feels like family. I had a really good experience last year volunteering, so this year we came back with a mentorship program called Photocups and I'm really happy to be here. It is really good. We were thinking about coming back next year also as visitors because we really like the environment and atmosphere of the festival. So, yeah, probably you will. Dela so zelo raznolika, so se zelo, mislim, iz različnih vsebin, različnih teritorijev, umetnosti, ne, tako da tudi reviewerji, ki so dejansko ocenjevali ta dela, so zelo zadovoljni za kvaliteto del in izbrali smo 3 zmagovalce. Zelo smo zadovoljni, imeli smo tudi vedno več prihaja lokalcev, ne, iz Novega mesta, kar je izjemno dobro, da nas počasi začenjate sprejemati tukaj v Novem mestu. Predvsem pa, da smo pa tudi ugotovili, da moramo začeti ustvarjati več teh zelo formalnih srečanj, ki bomo naslednje leto naredili, teh javnih vodstev, ki bodo pritegnili še več letošnjih obiskovalcev. Ne. Na festivalu prihaja do združevanja mednarodnih umetnikov in kuratorjev, katerih prakse so na razpotjih in presečiščih med sodobnimi vizualnimi umetnostmi, novimi mediji in tehnologijo. Sodobna umetnost skoraj ne pozna meja. To je vprašanje vsakega posameznika, ne? Ampak jaz mislim, da na Fotopubu dobiš umetnost, kulturo, šnops, cviček, glasbo, zelo veliko veselja, tako da umetnost vsekakor presega meje. Ne? V prihodnjih letih nameravajo festival še nadgraditi.
Jaz mislim, da predvsem, da imeli malo bolj formalna druženja, ne, to formalno vodstvo po razstavah bo tudi Novomeščane bolj pritegnilo. Večerni program je že prepričal Novomeščane, zdaj še moramo samo razstavni program, da prepriča Novomeščane. Pride zelo veliko ljudi iz Ljubljane, iz Maribora, iz Primorja, tako da Novo mesto je zdaj neko žarišče in center dogajanja trenutno v Sloveniji. Zaključni performans letošnjega fotopaba pa je bilo delo umetnice Nataše Berg, ki ga je uprizorila na novomeški avtobusni postaji.